Dobrodošli v oddaji Kuhajmo z malinco. Danes imamo eno res posebno gostjo in sicer Manco Šepetavc, pozdravljena. Živjo. Za tiste, ki mogoče Manco še ne poznate, je nekdanja profesionalna atletinja, teka na 100 metrov čez ovire, drugače pa tudi certificirana fitness trenerka, leta 2017 dobila naziv Miss Športa, čestitke. Hvala. Drugače pa danes se pa ukvarja predvsem tem, da ljudem pomaga skozi prehrano in treninge do transformacije telesa, do izgube kilogramov, ne? Ja. Teda, dobrodošla, vesela sem, da si danes z nami. Jaz predlagam, da našim gledalcem povema na začetku, imam še veliko vprašanj za tebe, tu imam še za njih, ampak kaj bomo danes spoh delali? In veliko vprašanj, pogosto imam vprašanje, tudi ti si rekla, da ljudje ne vejo, kaj bi jedli za malco, neki pri zdravi pregrizki, tudi med treningu, po treningu, pa tudi nasplošno, če ne trenirate, kaj jaz med glavnimi obroki dneva. Zato sva pripravljala 5 idej, svetu imamo že vse pripravljeno, 5 idej za zdrave in take hitre malce, ki si jih lahko pripravite naprej, ali pa sproti, res vam vzamem minutko, dve, se boste videli, kako bo malo, mi je to ekspresno vse skupaj pripravljeno. Teda, če si za, jaz predlagam, da začneva. Sprvo, pa jaz sem, bom malo začeti, da bom povedati, kaj vam prvo delali. Prva malca je zelenjava, za tiste, ki imate radi svežo zelenjavo, bomo narezali korenček pa papriko, pa zraven bomo v bistvu potem si kar humus za potunkat noter dalje, ne? Da bo malo bolj dobro. Ne? Drugač pa jaz časi tudi na mest humusa lahko uporabljate kako gorčico, mm-hmm. je ful fajn za namakati. Pa tudi zelenjavo vidimo uporabljati papriko pa korenček, lahko se pa tudi uporabi karkoli druga, kar imate doma, ne? Oziroma kar imate radi. Humus imamo kar tokrat kupljen, tako da ga nisva pripravljali same. Drugač pa imate tudi na spletu recepte na malincini strani, kako se ga sami pripravite. Tako, jaz predlagam, da mi ne začnemo. Jaz okay. ti dala kar nalogo, da narežeš tole papriko pa korenček. Vmes te bom pa kaj fajnega vprašala. Ok, Nastja, najprej hvala za tole povabilo. In ful mi je bilo všeč, kaj Nastja povedala, da bova pripravljala malice, ker ful imam izkušen z mojimi strankami in vedno prvo vprašanje je, Manca, pa kaj ne jaz jem zdaj za malice? Yeah. Kaj ne si vzamem v službo? In potem jim rečem, velikrat je tudi razlog, da si ne pripravljajo malic, joj, to mi veliko časa vzame. In se rekla, ne, tole je izgovor, tako da fajn, da bova zdele dokazale, da v bistvu za neko zdravo, uravnoteženo malico potrebuješ par minutk za pripravo, tako da sploh to ni noben bau-bau, takole narežemo malček paprike. Zdaj, lahko si na take koške narežete, lahko si tudi narežete na trakce, pa pol, ne, čist po želji. Ja, jaz sem to. Itak, skakor vsak mu paše. Zdaj, vedno je ful fajn, da se lahko te stvari pripravite naprej. Naprimer, si narežete papriko pa korenček na male koške, date v eno tako posodico za zapret, lahko tudi stekleno kozarci za vlaganje. Zelenjavo se noter in potem samo humus čez, malo zmešate in imate kot tako mini malce oziroma obrok. Vse te malce, ki danes pripravljamo, ima približno 200 kalorij, to da se boste znali malo zračunati tisti, ki si pišete kalorije. Teda 200 kalorij ima te malce, ki danes pripravljamo. Drugače pa glede kalorij, jaz sama, a se ti obremenjuješ s tem? Ne, mislim, jaz si še nikoli nisem štela tak zares, da bi kak fitness spala, pa kaj takega uporabljala, no. Tako da ne se obremenjevati s kalorijami, bolj pomembno je, da jeste vsak dan uravnoteženo, zdravo, čim bolj raznoliko in pa enostavne in ne preveč komplicirati obrokov. Ja, da čim manj predelane stvari. Ne? Ja. Ok, evo, zdaj dodamo 50 g humusa, približno to, da boste vedeli 100 g korenčka, 100 g paprike, 50 g humusa, 200 kalorij in imamo obrok pripravljen. Evo, to je to. To je to. Koliko je, to bi mogla štopati. Ja. To je bilo 2 minute. Ok, pa je to. Ok, tekle. Zdaj, pred greva na naslednjega. Da mi ti povej, koliko časa se že ukvarjaš in s tem, da pomagaš ljudem pri transformaciji, pri zdravem načinu življenja? V bistvu je tako, če grem najprej malo bolj nazaj, jaz sem začela v bistvu atletiko pri 7 letih. Tako da že zelo, zelo pri rosnih 7 so me starši porinali. Sej pol mi je bilo zelo všeč v atletiki, ampak so me najprej usmerili v šport. Okay. V bistvu sta bila oba dva doma že športnika, tako da sem imela že neko podlago.
da ste me usmerila v to. Potem pa v bistvu sem trenirala 14 let atletiko. Potem so bili treningi res vsak dan, velika tekmovanja, tako da res vem, kaj je v bistvu to, da je treba delati. Potem sem pa v bistvu vso to športno kariero prenesla v svoj poklic. Okay. Tukaj se najboljš počutim, tukaj sem domača in najbolj mi v bistvu to pomeni, ker recimo kot vrhunski športnik, ne, v bistvu nimaš trenerja, da bi te v bistvu tudi kdaj pocrklal in poslušal, ampak res, če hočeš biti vrhunski športnik, moraš res samo trda roka delati, tudi če ti kdaj pol roke fali, moraš iti na trening, moraš upraviti tiste stvari. Zdaj pa res probam, no, s takšnimi pristopi, da stranke poslušam, da kakšen trening daj, če je tudi utrujena, da ji prilagodimo, ker ni vse samo v treningu. Pa imaš ti ena na ena treninga, ali sem online? V bistvu zdaj imam že 2 leti svoj vadbeni studio, tam sem tudi začela v bistvu s svojimi individualnimi treningi in pa skupinskimi vadbami. Tako da oba dva področja nekako pokrivam. Drugače zdajle, v tem času, v teh malo bolj smešnih časih, je pa v bistvu prišla priložnost, da sem začela tudi z online stvarmi, tako da zdaj vsak mesec izvajam Badass Baby izivček. Zakaj ta izziv tako zelo mogoče malček drugačen od ostalih? Zato, ker res ne fokusiram samo na treninge, ampak tudi na miselnost, na dnevne navade vsak dan, tako da punce potem tudi imajo knjižico izziva, kjer jih vodi skozi dnevne naloge. Recimo tako, da morajo tudi čez dan na sprehod, popiti 2 litre vsaj tekočine skozi dan, potem opogumljati tudi druge ljudi, ker se veš, če sama enega opogumljaš, potem tudi več nazaj dobiš. Tako da je v bistvu niso samo treningi, ampak tudi te majhne dnevne naloge, ki te pripeljajo do dolgoročnih rezultatov in pa neke dnevne rutine. Cool. Ja, mislim se na tak način, smo se tudi mi da spoznali, pa prek tega, da smo se povezali, da smo malo mi s kakimi prehranskimi dodatki, izdelki in se mi zdi tako ful fajn, da se na tak način povezujemo, taki, ki imamo nekake iste cilje, da želimo ljudem pomagati do bolj zdravega načina. Ja, hotela sem povedati, tudi kakor so treningi pomembne, je tudi pomembna uravnotežena prehrana, tako da zato so tudi z Nastjo skupaj moči združile, da zdajle pokažejo še tele skupne malce. Kaj gremo kar na drugo? Zdaj gremo na tretjo, ima tole na koncu si pusle, ker je najbolj taka razgibana. Druga varianta so koruzni vafli, lahko kakaj druge si kupite, pač ful so fajn zaradi tega, ker te kar nasitijo, pa ima zelo malo kalorij. Bomo zraven namazali, meni je to ena najboljših malc drugač, da si jih namažem, bomo zdaj kar z mandljevim maslom namazali, boš to lahko. A boš žličko namazali? Najboljše, po mojem, malo bo. Super. Kje pa ti kupiš ponavadi te krekerje? Tudi le vafle, jaz v Millerju ali pa Sparu ponavadi, pač gledam, da so bio, pa meni so kruzni najboljši. Še zadvisno spet od vsakega posameznika. Zdaj pa 2 vafla, potem pa 15 gramov približno mandljevega masla, pa 100 gramov banane je 200 kalorij. To je pa še bolj hitra priprava, kot tista prej. Tle pa v bistvu moramo narezati samo banano na hiter. In je to. Evo, takle. Bom jaz kar ti namažeš. A to je bolj tvoje najljubše malce, recimo? Ma ja, to si jaz ful veliko doma naredim. Meni je sicer najboljša z arašidovim maslom. Okej. Se boš mi dala kar tule na sredino, pa bom jaz sam gor narezala. Okej, evo. Veš kaj, zrej, ako to je res toliko hitera, ne? Pa ne rabi si naprej pripravljati, lahko vedno mač malo sveže. Lahko si v bistvu to tudi v službi, med kakšno malico narediš. Da je res hiter, tako si pač še spolno. A veš kaj, mene zanima, Nastja? Od kje je ime malinca? Sej verjetem, ti si to že velikrat kje povdarila, ampak jaz bi to še enkrat rada slišala, zakaj je to zdaj malinca, Nastja, postal? Ja, v bistvu ime na začetku je bilo, da sem z Andrejo vedela, da hočem govoriti o zdravem načinu življenja, o prehrani, no, da nekaj kar zveze s hrano. Ni bila to, da bi bila kakaj neka ideja, ki bi padla in bila neka zgodba, ampak kakaj, ok, nekaj s hrano mora biti, da je moj brainstorming narediti in smo ga naredili, namenili smo cel kup enih imen in potem smo pač gledali, kjer domene so proste, kaj še ni zasedeno, res je bilo tako kar malo bolj strukturirano, ni bilo, in danes, ko je potem ostala, vedela, da bi bila ful všeč malina, pa bi nekaj bila, mislim, da
bila kumara ali kaj, jaz sem bila koncu ožjim izborom in pol smo iz tega, ker malina je bila zasedena domina, smo pol malincu zbrali. Ne. Kumara in, Nastja. To no, mislim, kar smešno slišala. No, hvala Bogu, nisem tam, ampak lej, lahko je lupo zabav. Ja, red bi bilo. In ja, takrat v bistvu samo, kaj je malina, malinca, itak imamo obe frode maline in vse, smo pol tudi na podlagi imena, smo pol začeli dizajn razvijati in te stvari in na koncu se je itak izkazalo, da so pri nas večinoma kupujejo zdravo prehrano ženski, sedaj moški tudi jo, sem kupujemo pač punce, ne? In pol se fajn poveže, ta roza barva malina, ženska, ciljne stranke, ne? In ja, na koncu vse skup ful dobro izpadlo, ful bolj škukr sem pa na začetku mogoče mi da je v tem grunta lepa razmišljala, ker to je bilo ideja, je bila v enem večeru, se je to vse odločilo, ne? To ni bilo cajta, da bi rabila, ne vem, en mesec. Meni se zdi pri teh imenih, da ti je najprej toliko smešno vse na začetku, pa večkrat, ko to slišaš, ti je pa prav že čist navadno, tako da malinca Nastja, to je super ime. Ej, škaj sem hodila, če prej vprašati, kje imaš studio, ko se reka, da imaš studio? V Litiji. Okay. Tam v bistvu sem jaz odraščala, tam živim in potem sem v bistvu tudi tam naredila si svoj vadbeni studio. Ja. Kaj pa tvoja najljubša malca to še, te pove, jaz sem povedala? A malca, jaz imam ful rada smutje. A veš zakaj? Ker sam nekaj, kar imam, zmečem skupaj, zmiksam in kdaj jim to tudi v avtu. Ti smuti, sicer kdaj je malo nepriročno, če kakšen uvim, pa gre kdaj nekak sestank, pa prideš v spoprekan, tudi to sem že zgodil, ampak drugače mi je pa torej najbolj enostaven način, pa tudi če kdaj imam kakšne banane, ki so že... Ja, že na pol črne. Ja, je to najboljši izkoristek tega, no. Da. Ja, pa gremo zdaj smuti. Ja, evo, super. Če smo glih pro smuti, pa gremo na smuti. Še nekaj bi rada Nastja povedala, da mi ful všeč, da, a veš, ko si glih pri zdravi prehrani, tudi sama ful športa, še ne da. Ja, absolutno. Glede te mišice, Nastja je čisto čvrščena. Ja, čeprav, zdaj smo v malinci, veš, mesec hujšanja. In a denihar, novoletne zaobljube. Imamo si izjiv in moj cilj je, da ta mesec 3 kile skujšam, imam 30 dni. Če res se je začel, tako da imamo, veš. Kako se pa ti tega lotila? Kak sem se lotila? Pač malo sem si, zračunala sem si približno tega okvira, koliko kalorij na mesec lahko pojem, da bom zgubila 3 kilo v enem mestu, ne, jurja 700 jih lahko na dan. In potem sem si približno tega zračunala, koliko so kakje obroki. In danes, ko si se to pripravljam, ne pišem si zdaj sproti, koliko so dan kalorij. Ja, to se ja. Mi je da, sem, da približno vem. In to je to, 3 na ten treninge, 5 na ten mama z mojo kužiko dolge sprehode. No, super. In mislim, da ne bo problema. No, da, zdaj ta korona, so to 3 kile, sem se bolite zradila, zmo iti pač dol. Ja, zdaj moraš iti dol. Tako, okay. Delala je bova ananas v smuti. Tam imamo še ananas, že naš Luka narezu. Tu imamo 100 gram. Kamaš ti dobre fante v tej hiši. Tule imamo par, na zadnje so sami fanti hodijo k nami. Zadnji 4 novi sodelovci so sami fanti. A, dej nekaj. Ja. Ananas imamo 100 gramov, potem imamo pa poljubne oreške. Jaz sem indijske oreške, sem tam ne pripravila, jih imamo 20 gramov. Potem imamo pa polovico limone, zdaj, če še malo limone sem stisnala. Okay. Malo medu, pa 5 gramov čije semen, jaz sem še malo vode dolila in to je to. To je spet tak za 200 kalorijska malca. Ananas je drugač ful dober za hujšanje, tako da dobro si izbrala tole. Ja, ja. Vse žlička medu. Lej, žlička. Okay. Evo, tako. Kaj pa ti misliš, da ti je tako največja pregreha, a veš, uno, zakaj se recimo 3 kile zredila zdaj? Ja, jaz kaj mislim... Kaj se najtežje odrečeš? Ja. Kjer je to? Pa v bistvu, pač ni... Zdaj se ni tako ničemor, nisem odrekala, ne, zato se... Ne, drugače pa ful... mislim, čez dan sem ful aktivna, pa skoraj se nekaj dogaja pa to in pol zvečer, ko imam čas, pa se nekaj skuham, a veš, pa se pol ful fajna ješ. Mislim, tisto, jaz mislim, da tisti večerje so tista stvar, ki je pač pri meni bila zdaj zadnje par mesto, na pol leta najbolj taka, ne. Se res privošiš. Pač privošila sem si, fajn sem si skuhala in pol itak poješ malo pač, ne, pa se hitro pozna. Mama še čija smo že dali, malo meda še, a smo že tudi dala. Tudi. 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 Vodo smo tudi dale, to je to. Zdaj bomo pa dale sem tole zmiksati, malo bo ropotalo. Kaj pa drugače, zdi nam še ti povej. Kaj zajtrke, večerje, gosila, kaj so tvoje najljubše? Oziroma, si sama kuhaš, sama pripravlja stvari, si naprej, sproti? Jaz, kar se tiče prehrane, je bila to najprej moja najhujša stvar,
v življenju. Aha, okay. Jaz sem bila za trenerja vedno predebela, vedno me je vagu, a ne, to je bilo tista taka stvar, ki mi je v podzavesti ostala. In sem ful časa rabila, da to sprocesiram, da prehrana sploh ni neki bav-bav, da lahko pojema vsak dan tudi košček, dva čokolade, pa se ne bo zredila za 3 kile, kolikor kdaj mi mislimo. Tako da sem v bistvu imela paratletki ful drugačen pristop, ful enih diet skozi sem bila razrežljiva, nesrečna, skozi sem se s tem ukvarjala. Velikrat, ko sem šla na kakšno, recimo, rojstni dan, pa so tam se drugi basali s temi sladicami pri grizki, jaz sem bila pa uno, ok, manca, ne smeš. In pol je kdaj to tudi privedel do prenajedanja, ker to pa itak ne moramo zdržati nobene diete, to tudi same punce veste, vse hitre diete, ki so... Se pride nazaj. Se pride nazaj, pa še več in to se je meni velikrat zgodil. Zdaj pa kot trener v bistvu imam res tak način, da 5krat na dan uravnoteženo jem, prodabam manjše obroke, ampak res hranilne, zajtrki ponavadi so kakšni, kakšna granola z jogurtom, kakšni usena kaša, jem tudi tako polnozrnat ali pa pirin kruh, pa kdaj maslo marmelada, zajtrk res tako, karkoli mi paše, no, ampak res gledam, ne, da imam tudi kakšno sadje zjutri, kakšne pač beljakovine pa v vsakem obroku, ja, no. Tako da potem imam takšne le malce, take luškane prigrizke, za kosilo pa gledam v bistvu, da imam na krožniku vedno beljakovine, ogljikove hidrate, maščobe, vlaknine, da vse to pokrije. Zato, ker se mi zdi, da res me tako nasita, ne, in ja, tako za večer je pa ponovat bolj beljakovinsko, oziroma če treniram, potem tudi so ogljikovi hidrati na mojemu, na moji večerji. Pa si sama kuhaš, sama pripravljaš? Ja, sama si kuham v bistvu, ker pač s fantom nekako res gledava, no, da kvalitetno jeva, velikrat, če pa greva tudi kdaj ven jest, si pa tudi velikrat zberem, tako da ni največ to kalorično maščobno, ampak da je tudi nek tak približek, kakor doma kuham, no. Tako da tudi če tisti, ki velikrat v zuni jeste, imate velikrat na ful stvari na razpolago. Sam pač vlejte tako privlače. Ja. Najbolj tako. Ampak imaš nekaj tako stvar, ko si pa ne moraš upred, da je taka tvoj taka cheat meal. Čokolada, vse, kar je povezan s čokolado. Joj, čokolada. Se ima nekaj čokoladnega, ja. Ne? Da, se tudi da, veš. Ja. Ja. O, tam je vna, čugarče. Ja, vsi imamo hiter. Se pa moje je. Edino Nastja, veš, kako moja kuhna zgleda, ko jaz pripravljam te obroke. A pa si naprej, ki pripravljaš obroke? Tudi, ja, recimo jaz, če imam čez cel dan razporejene stranke, vem, da bom kar nekaj časa preživela v studiju, nimam časa recimo iti vmes domov, tako da si čist vedno, ali kakšno sadje pripravim za sabo, to je najhitrej vzeti, kakšna banana, jabko, pa te oreščke recimo si dam v posodico, in tele riževe vafle ali pa koruzne in potem ti zobam vmes, ko imam čas. Ja, jaz se tukaj najboljš. Sej, mislim, če se navadiš, naprej pripravljaš stvari ful gre. Ne? Ja. Jaz se tudi zajtrk, ki si že, ne vem, po moje par let, da si jih vedno zvečer pripravim zajtrk, zjutraj si ga samo vzamem, vedno pač taka varianta, kaj te kosmiči, masadja, što. Ja, itak. Pa imam za sabo, pa mi včasih tudi za par nekaj naprej pripravim, a da si pa spoh ne rabiš tudi malce. Mislim, ful se da v ful hitrem času ful stvari narediti. Sam čas, organizacija. Ja, res. Sam to. Pa odločitev, da boš to, ja, to naredil, ja. Pa ja. Pa mi smo tudi snemali, glih pred parimi meseci smo z Andrejo snemali, pač tako si lahko za cel teden naprej pripraviš obroke, veš, tisto mil prepko, ja, ne. In se mi zdi, da bi ful dobro odziv, res, ko imaš se komu pa to ful pomaga, da vsako nedeljo za cel teden praktično pripravijo, pa polahko zdravojejo. Teda tudi, če vas zanima, potem na YouTube bo našli tudi ta video. Evo, tako. Naslednja malca, imamo pa sadna, tiste, ki imate radi sadje. In sicer smo se kar odločili za jabke, ki še take domače so, teda lahko moč kar narežeš. Aha. A na koščke, ali na
Ja, kukar. Mogoče malo manjše, da bomo kaj manj noter dale. Pa imate poljubno sadje, lahko nekako jagodičijo, ja, če imate, tudi zmrzeno je ok, če si date zvečer, pa se vam pol čez noč... Kolike malince. Ja, tako. In se vam pogosto maline zmrzene v zajtrk, zvečer, pa se mi tako v hladilniku čez noč stalijo in pozjutri so idealen zajtrk. Teda, bomo narezali približno 100 gramov jabke, potem bomo pa dodali pusto skuto, skuto je fajn, tudi ko ima velike beljakovin, bomo dali čez, malo orehov. Pri tih oreških morate samo ful paziti, so ful zdravi, ampak če ste v času hušanja, ni fajn, da jih ful veliko pojete, ker imajo vsem veliko kalorij. Veliko imajo maščob in s tem veliko kalorij. Tako da je pa fajn, da je vsem dodate, ker imajo pa veliko zdravih maščob. Ne si zvečer vrečko odpred pred televizijo. Ali šido, na primer? Ja, to je res. Ne moš nehat pola. Ne, res ne. Evo, zdaj pa dalje krile, da bom jaz skupaj, oziroma bom prvo malo s cimetom posula. A veš, kaj sva glih pri beljakovinah? Veliko ljudi sploh ne ve, kje vse jih najdemo. No, daj povej. Dejva povedati, kje vse jih najdemo. Mlečnih izdelkih, no daj ti začni. Ok, mlečni izdelki je najbolj tako, se mi zdi skuta, kak grški jogurt, kak skir, kam kvark je še. To so take, se mi zdi ful polno beljakovinske mlečne stvari. Potem itak meso, najbolj piščanc, poran. Jaz, kaj imamo še od hrane, tako da niso dodatki. Recimo, da niso dodatki, recimo jajčka, ja, so tudi ena izmed ful super živil. Tako da jih je kar neki. Najdemo jih tudi neki v stročnicah. Ja, to je fižol. Fižolček, ja. Grahek. Pa so tudi kakve variante prehranska dopolnila v smislu beljakovine v prahu, naprimer. A mislim, ti uživaš beljakovine v prahu? Tako je, ko sem bila atletinja, ko sem imela res takšne treninge, sem jih ful uživala po treningu, ne, predvsem zaradi regeneracije in da hiter telo po treningu dobi neko hranilo, nadomestilo in se mi zdi, da je to res ful hitra priprava, z vodo zmešaš, ne, in popiješ. Zdaj pa tako, velikrat tele beljakovine v prahu dajem v ovseno kašo, da si zjutri že v zajtrku zagotovim dovolj beljakovin. Kdaj, ko vidim, da imam recimo natrpan urnik, v smuti dajem velikrat beljakovine. Tako da so kar ena taka zadeva, no, ko veliko beljakovin najdeš not, pa res ful hitra priprava. Res pa je težko za kakšne ljudi, ki imajo res predsotke pred tem, potem tudi tiste stranke s tem ne obremenjujem in probam, da s hrano čim več beljakovin zaužijajo. Ja, eni so ful. Pa tu si imaš pa tudi danes, ne rabiš bistvo mlečnih, imaš tudi te veganske nadomestke beljakovin, kot vsaki konopljeni rili imaš. Čeprav meni po vkusu niso tako. Jaz v bistvu se teh ne poslužujem, ampak verjamem pa, če imajo težave s tem, je pa itak fajn, da se poslužujejo teh. Ok, zmam pa zadnji, tu pa mogoče malo, tale recept pa bo vam vzijem mogoče 5 minut, malo več, ko si ustali. Ampak bo pa najboljši, veste. To so take beljakovinske, energijske ploščice, ki si jih lahko v bistvu pripravimo v parih minutah, jih bomo dali v skrinjo in potem, ko se strdijo, se jih narežemo in z te mase pride približno 7 ploščic, teda pol ena ima približno 200 kalorij. Teda jaz predlagam, da mi nekaj začnemo. Rabimo 50 gramov temne čokolade. Jaz sem uporabila tole malincino, ko je sladkana s stevijo. Teda nima to imaš nov produkt, ne, Nastja? Ja, par mesec imamo zdaj tale produkt. Ful se mi zdi fajn, zaradi tega, ker pač je ful temna, je ful res taka bogata čokoladna, pa danes ko ni dodanega dobenega sladkorja in tudi za diabetike fajn, ker ti imamo in malo težje najde kako alternativo, no. Jaz sem jo že probala in je odlična. Super, mi je všeč, da ti je všeč. Potem imamo pa en deci mleka, jaz bom dala kokosoga, lahko date tudi kakega drugega, jaz uporabljam kokosov mleko vedno, da piše gor brez dodanega sladkorja, ker v marsikeru je ful sladkano. In potem bomo tole malo sam segrele, da se nama čokolada stopi. To je pa tudi fajn, recimo so te tabelce, če ti pomanjka energije čez dan, ne, so res energijske, ali pa če greš pred treningom športat, pa nimaš časa prej za kakšen obrok, je res fajn ta tabelca, ne, pa tudi pol te ne napihuje, ne napenja, ni slabosti, tako da to je ena taka lušna zadeva. Meni mune, ne vem, tiste kuple, ne, jaz včasih sem, samim zdaj pa ne morem, sem jo vse tako umetne, tako na zelo. Pa lima se vse podobih, joj. Tako da sem si tako način priprave, ful bolj enostaven, hiter in... Pa še veš, kaj daš noter dejansko, ker takrat, ko kupaš kakšne te proteinske tabelce, ne gremo brati, kaj vse noter vsebuje, ne, tukaj, ko pa si doma pripraviš stvari, pa res dejansko veš, kaj noter daš in so seveda itak bolj zdrave. Neki heca? Ja, sem se zdaj toplo postala.
Škate te indukcijska in pa niso te posode čist, ta prave in počasih zagrabi, včasih pa ne. Težave, kdaj, ja. Smo v bistvu, ker smo tole kupili, smo veliko stvari sploh mogli stran vrti. Evo, takole. Kjer trening je pa tep najbolj všeč, Nastja? Zdaj vemo, kjer je tvoj najljubša malca, kaj je tvoj najljubši trening, mogoče kardio, moč ali pa ne vem, ritka, trebuh. Mislim, meni je drugač za moč, jaz nekaj časa sem jaz crossfit trenirala. Aha. Ja, eni par let nazaj zdaj. In meni so najboljši ti treningi, ko je kombinacija v bistvu malo crossfit varianta, malo moč, kardio, vsega pomalo. Ful nima rada tih mirnih pa počasnih treningov, ali mi je fajn, da res tisto... Energijska bombica. Ja, in včeraj smo glih imeli enega in me tak, prav tu nema muskli, pa v tem delu. Tricepsi, za stavce. A to mi je všeč, ko se pa res počuti, da si res neki ful naredil, ne, veš. Kako se pa sproščaš recimo tudi, ko imaš tak verjeten kar busy delovnik, a tudi kaj za to si vzameš časa? Mislim, ja, delam trika do štrika na teden meditacijo ali nevaja dihanja, pa stretching pol tudi naredim. Super. Imamo še en program, ko smo ga z Nino snemale, da imamo online stretching, tisto in dvakrat na teden. Tako imam, še sem si kar, imam tak eno aplikacijo, ko se reče Productive App in pa imam kar noter napisano, koliko na teden moram kaj narediti. In si kar organizirana, ne? Ja, to, a veš, mislim, če imaš stvari, potem jih ne zapisane, potem jih narediš, a veš, ne, ker je na ful pozamiš stvari, a veš. Ker če ste pri pisanju novoletnih ciljev, dajte si vzeti zdele ali pa pol, list papirja, svinčnik in si res dejansko zapisati, ker če si zapisamo, je ful bolj powerful, ne da. Pa jaz si še tudi celo to delam, da se te glavne cilje vsak dan prepišem. Aha. A veš, ko se dansko vsak dan spolne stvari in pol dejan, ne, ful imaš v podzavest in pol avtomatsko delaj stvari, ki te vodijo do tistega cilja. Veš, kako sem se jaz učila za teste? Recimo, če sem imela kakšen bolj piflarski predmet, sem si samo pisala in pol sem si ful lažje zapomenila stvari, tako da tudi zdaj vse stvari, tedenski plan, si vedno zapišem. A si pišeš od telefona, imaš fizično? Jaz sem še vedno ta, ja, fizično, da vidim, ker pri telefonu, se veš, kako je s temi socialnimi omrežji, skos neki prhaja, cingla, da imaš daj že polno glavo vsega, tako da res si vzamem čas enkrat na teden, ponavad ob nedeljah, da si splaniram cel teden, ne, in pa potem si ga napišem na roke. A imaš ti na telefonu te notification, to je vklopljeno, imaš te stvari izklopljene? Mislim, da pri Facebooku imam izklopljene, pri Instagramu imam pa še vklopljene, a ti imaš verjetno vse izklopljene. Mislim, jaz sem si prav čisto vse razen pač klice pa SMS-e še imam, drugo sem si pa vse tudi, a veš, da mi ne kaže ni številk, ne zvuka, ne nič, ker to te toliko zavede, res, to si pol skos na tem telefonu, tako da je ena taka ful prihranek časa, pol ko gledaš na koncu, ne, ti take stvari. Ok, vidim mama, torej, da nam jaz kaj pozabila zdajle, vsene kosmiče, 150 gramov, ti ješ vsene kosmiče, si rekla, prej si. Jaz ponovac jih z rižavim mlekom zjutri, ker umešam noter, da je taka kašica, zdaj sem probala tudi tvoj čokomalinček, ful zadeva luškana, kama noter še malo kakava, malo vsenih kosmičev, ne, da je še taka malo bolj čokoladna zadeva. Drugač pa ja, čist enostavna priprava zjutri, malo mlekca, malo vsenih kosmičkov, dodaš kakšen, mogoče peanut butter zraven, sadje narežeš, pa je to to. Ok, torej imamo 150 gramov vsenih kosmičev. Zdaj, če nima tredi, da ste celi, si lahko tudi zmlejete. Načeloma ni nič narobe, potem imamo pa 60 gramov beljakovin v prahu. Jaz sem dala čokoladne, ker sem mislila, da so tudi tako malo bolj čokoladne ploščice. Lahko date pa tudi vanilijo, oziroma karkoli imate doma, ni sploh problema. Potem bomo pa dodali še maslo. Jaz sem se odločila, da dam pol arašidovega pa pol indijskih oreškov. To je takole zgleda. Ja, sta ta dva. Teda 40 gramov smo dali arašidovega masla in imamo že natehtano, to smo vse pripravili. Je pa čisto naravno maslo. Ja, ja, odobenimo maslo, tri masla imamo, indijski, arašidovo pa mandljevo. Odobenimo in dodam ga nič druga. Pač 100% so odobeni soli do kakega palmega olja ali pa karkoli dodajo že ponavadi. To se mi zdi kar pomembno. Kjera sladica je pa tep najbolj všeč, kaj sva glih pri sladice? Kjera sladica? Imamo sladice, naraj sladoled. Aha. A veš, če moram zbirati, bom zihr to zbrala. Kjer okus pa ti je najbolj všeč? Malinka. Malina mi je res najboljša. Tako da, to kaj pa tvoja?
Jaz imam porada kakšen čokoladni sladoled, ja. Ampak kdaj pa tudi v kombinaciji s sadjem. Moram pa priznati, ko si delam tele smutje, imam ja. Najrajš zmrznane maline. Aha. Ta okus mi je božanski. Tudi kamarkoli odam. Kakšne smutje si delaš? Jaz si res ponovati, skoraj vsak dan dam maline noter, aha. ker so tudi ful mal sladkorja imajo maline, ne, v primerjavi recimo z neko banano. Ne. Manj kalorij tudi pojajo. Ja. Tako da malince, skoraj vedno zmrznane, jih kupam kar v Hofru ali pa Lidlu. Potem si dam ponovat, če vem, da bom tudi tist dan trenirala, banano noter, da je malo več kalorij. Potem pest vsenih kosmičev, kakšna žlička indijskega tega le masla ali pa rašidovega. In to je to, malo vode, daj si dam še kakšen avokado noter, da je malo bolj gost, yeah. daj raj tudi to na žlico pojem. In to je to. In to je to. Ja. Prej sem dohodila, še ti mene sprašala, kako na teden treniraš, pa kakaj treninge narajš delaš? Jaz v bistvu tudi s tem Badass Baby izzivom imam trikrat tedenske treninge v živo izvajamo, ne, v zaprti skupini. Še eno pod vprašanje. A lahko, se bom kar zdaj. Okay. Meni se zdi ful dobro glih to, da imate uživo. A veš, kaj tisti, da ti online treningi so ful fajn, pa se, ampak pa možeš ga imeti veliko motivacije, da to doma narediš. Ti plačeš, ampak imaš pa to na računalniku in, a veš, če imaš pa ti uživo, je pa čist drugače. A veš, tisto, ko moraš biti v točno ja. Času, točno tam in imaš ful več motivacije, da dejansko pol to delaš. A veš, kako je bilo? Jaz sem imela najprej predposnete treninge mm-hmm. in sem videla, da so bejbe potem bile po mesecu dni čist brez motivacije. Najprej so bile ful nahajpane, wow, dobile sem, kupila sem, a ne, zdaj bom jaz to res začela. In pol sem videla, da te predposneti treningi res že tako rabimo veliko motivacije, da se spravimo na trening. Tudi jaz sama kdaj, če sem utrujena, mi je kar uno, oj, kje zdaj ne potegnem to ven motivacijo, ne. Tako da sem potem razmišljala, kaj če bi jaz naredila neko live zadevo, ne, da vejo punce, da so točno ob uri tam. Ne. Tako da zdaj je ful več gledanosti, punce so bolj zmotivirane in tudi bolj se počutijo tako, da ne švicajo same, se predposneto mene vidijo, ampak je predposneto, ne, ja, tam pa vidijo, da tudi jaz zraven umiram švicama, ne, in je vse bolj tako, ja. Tako je, da znaš tist nekaj ja. Občutek, ja, to se mi zdi ful fajn. In sploh v tem času tudi, a ne, je ful fajn, da je tudi skupnost in ful buildamo na skupnosti, ja, da se spodbujamo vmes punce, predvsem tudi, men ste mamice, svaka vam čast. Otroci, mož, cunje, hiša, treningi, vse, kako one si najdejo čas zase. So res carice, ampak kakor so rekle, če si ne bi časa vsaj pol ure za sebe vzele, da se malo pomigajo, bi se jim tudi kakšen dan spuzdla. Pa imaš več, imaš mamic? V bistvu imam na programu kar mešano, tako da ta program je namenjen za vse, za začetnice, za mamice, za ženske, za punce, ampak ne pa mamice po porodu, no. Aha, okay, to ne. Drugače so pa treningi ja, tako zasnovani, da imam enkrat na teden kardio trening, ampak recimo, če nekdo ne more delati poskokov, vedno pokažem lažjo različico tega, naprimer na mesto nožnih poskokov, delamo hitre počepe, potem imamo en trening moči, ker se mi zdi, vaje za moče res treba delati, da res dobimo tisto lepo postavo, mogoče kake punce mislijo, da ko bojo imele 2 kilce v rokah, da bojo to. To je bolj res. Mislim, res moraš ful trenirati, ja. Moč na jaz, ko sem crossfit, nekako leto, da se ti pa res nekaj funiši. Pa res oranj kilaža. Ja, ti so prav, ne? Ja, če delamo z 2-3 kilogrami, a ne, to je samo, da res učvrstimo, da malo jačamo telo in da tudi popestrimo samo vajo, da ni potem, če delamo z lastno težjo, že kdaj prelahko, ampak si potem vajo s tem utežimo. Ja, a kukaj pa ti, a ti trenira sam zdaj s svojimi puncami, a še imaš kakaj treninge posebej? Ja, glih to trikrat na teden s puncami, tretji trening je trening za čvrsto vritko in trebuh, ker se mi zdi, da ta dva predela sta ja, tudi najbolj, posebej ja. Najbolj. Bih se ženske želele učvrstiti, ne? Tako da trikrat na teden s puncami treniram, potem pa grem v mes, kot sem rekla, na bližnji hrib, recimo cca 45 minut mi tist hrib pozame, da grem s kuško na spreho, da se odklopam, da ni samo trening, trening, ja, ampak tudi ja, na zrak. Kak dan, recimo za vikend, se pa tudi samo raztegnem, tako kot si tudi sama rekla,
ker se mi zdi, če si raztegnen, če si tako, da tudi pol vaje lažje delaš. Ja, ja, ja. In tudi brez bolečin. Še posebej, ja, veš, se mi zdi pomenal, če delaš full treningu za moč, da krati tudi delaš stretching, da ni posao, ja, veš, kot tudi zategnen, ja, postaneš full. Pa tudi recimo sploh, če imate recimo breveč sedečo službo, ne, poglej to. Zjutraj se usedemo, jemo, sedimo. Potem gremo v avto, sedimo. Pa gremo v službo, sedimo. Ljudje nismo navajeni, mislim, skozi revolucijo, zdaj se je to malo spremenilo, ampak ko smo bili lovci, nabiralci, smo bili skozi ja, nekaj muho. Ja, ja. Zdaj pa to čist drugače, vse sedeč ratali in ljudje res bolečine v križih, v zgornjem delu, ne? Preveč zategnjenosti. Tako da res upeljujem tudi v treninge sam stretching. Ja, ja. In kdaj jim je to še bolj všeč, kakak trening. Ja, itak. Vse mora biti, pa malo raznolike. Ja. Zdaj, v mesi so se kar nastavljale ploščice. Oglavnem, da še enkrat na hitrico ponovim. V bistvu smo v posodi zmešali vse neko smiče, 150 gramov, 70 gramov poljubnega masla. Mi smo dali malo rašidovega, pa malo indijskih oreškov. Potem smo pa en deci mleka poljubnega, pa 50 gramov tumne čokolade, a sem kaj pozabila? Ne. Ne, nisem to, a ja pa beljakovine v prahu. Beljakovine v prahu, 60 gramov čokoladne, sam zmešaš vse skupaj, daš nek pladnič v neko posodico, tole bom dali za skrinjo, tako da fajn zamrzne in potem se lahko lepo nareže na 7 delo. Fajn je peki papir, ker če ga ne daš, se lahko vse prime. Ja, ja, to sem pa še potem, fajn, da si dodala, ja. Da peki papir v spodi, pa narežemo. Tega zelo bom rezala, ker imam prvo zmrznet, ampak ja, ne smo v bistvu zdaj med najnim pogovorom in čvekanjem pripravljene 5 zdravih in hitrih malic. Zdaj predlagam, da še samo malo poskusimo, ne? Ja, itak, zdaj na to sem čekala. Ja, ja, ne? Evo, si, okay. Laka si postreževa. Zdaj povedala, kaj boš poskusila. A viš, kaj bom jaz poskusila? Mogoče korenček pa humus. Okay, mogoče je ta malca, tukaj, ko jo vidimo, tele malce, to mogoče najmanjkrat se pojavil na tvojem jedilniku. Ja, ja, tako da ja. Bom zdaj to poskusila. Jaz sem to že dan sjedla, aha. Jaz sem pa smuti probala, da vidimo, kaj smo naredile. Je nači dober tek, Nastja. Dober tek, na zdravje. Ja. Kje si pa ta humus kupila? V Šparu. Ful dober. Ja. Čist navaden, pač te klasik, sveš, ko imaš v različnih, to se mi zdi najbolj taka. Različicam. Ta evo, še nova ideja za malco. In to, ja, to vse, kaj rabimo. Ja, neč, jaz se ti ful zahvaljujem, da si bila moja gosta, da si nam dala toliko uporabnih informacij. Mislim, da smo se kar marske noga naučili. Za vas, če boste iskali recepte, boste jih v spodi pod videom našli, da si lahko kadarkoli v bistvu pogledate. In to je to, ne? Nastja, hvala, ker sem bila lahko v tvoji družbi. Vredno. Nastja je res ena taka energična, prijetna oseba in je ful fajn se takole podružiti s tabo. Enako, enako. Predvsem pa mi je všeč, ker smo lahko še puncam podale ene takšne luškane informacije in upam, da vam bojo punce prišle prav. Če pa želite preizkusiti tudi moj Badass Baby izziv, pa seveda me najdete na Instagramu, na Facebooku, me lahko tudi vprašate po mailu za kakršne koli informacije, imam tudi spletno stran, tako da upam, da se vidimo na skupnih treningih. Čau! Čau!